Z nami je Mitja Mohorko, trener starejših in mlajših mladivcev iz kolesarskega kluba Perutnina Ptuj. Lepo zdrav. Zdravo. Kolesarski klub Perutnina Ptuj je znan klub na širšem ptujskem območju in seveda tudi v Sloveniji. Od leta 1985 vas poznamo. Vmes se je veliko dogajalo. Kako na kratko predstavite klub, kadar je seveda ta priložnost? Ja, res je. Ja, kolesarski klub Perutnina Ptuj trenutno zdaj deluje na mlajših selekcijah, to pomeni od dečkov C, B in A ter mlajših ter starejših mladincev, to so fantje do 18 let. V preteklosti smo imeli že tudi člane, na širšem, tudi širše od Slovenije smo šli. Zdaj smo se pač osredotočili na te mlade, na razvoj mladih fantov, na širšem ptujskem. Delamo. Delate, trenirate. Ja, treniramo. Tekmujemo, letos nas je malo ostavila ta koronavirus, tako mislim, da vse športne panoge in ostale. Tam v mesecu marcu nas je preprosto odrezalo. Kako ste se znašli, kako ste trenirali? Nekaj časa je verjetno bilo vse skupaj tudi v kolesarstvu zatišijo. Ja, res je. Takrat smo dobili tudi prepoved, da ne trenirati niti ven za občin. Takrat smo se mogli znašli tako po zime. To pomeni, smo šli na trenažerje, na valje. Vsak fant je treniral doma. Tudi smo to skupaj probali spremljati preko video vsebin, preko interneta z računalniki. Potem se bo to začelo počasi odpirati, ne? Tako da počasi so lahko šli fantje ven na cesto same. Smo začeli skup trenirati in v mesecu juniju so se končno pojavila težko pričakovana dirka. In uspehi letošnji? Ja, imamo v mlajših selekcijah. Je Nik Mušec zdaj na državnem prvenstvu dosegal drugo mesto v dečkah C. Tudi Hanna Jeromel je zakazal, da bo skupno v pokalu končala na prvo mesto. Tako da ja, mlajše ter starejše mladinče se čaka državno prvenstvo čez dobrih 10 dni, tako da tu še upamo na stopničke. Sicer pa letošnji polimaraton, seveda vaš paradni konj, malo drugačni obliki, ampak je uspelo, ne? Ja, res je. Letos so se ga zamislili naši šefi malo drugače. Prvo je izgledalo to tako malo bo, ampak malo drugačni obliki, ampak v bistvu je bilo zelo dobro uspelo. Ta virtualna zadeva je dosegla veliko število ljudi in res pozitivno presenečenje tudi letos. Nam ga uspelo izpeljati in zadovoljni. Super. Smernice za naprej, izzivi, prihodnosti, težko je napovedati v tem negotovem času, kaj ne? Ja, sigurno. Težko zdaj rečemo. Dejstvo je, da se kolesarstvo Slovenije dviga tudi na zdaj uspehih Primoža Rogliča, Tadeja Pogačarja. To se tudi že zdaj pozna v naših klubih. V našem klubu je zdaj prišlo 2-3 fantje že tudi v času tura, so rekli, da gledajo televizijo, pa da jih je začelo zanimati, kako. In ja, smo zadovoljni. Dobro, uspešno na vaši poti naprej. Hvala.